Tudi vsi sokovi so tisti, ki imajo ogromno sladkorja v sebi, sploh pripravljeni sokovi, recimo ananasov sok, gosti sokovi, vse to dejansko ima v sebi preveč sladkorja. In zdaj, kaj to povzroča v naših celicah? V naših celicah to povzroča, da dvigne sladkor v krvi in telo potem pošlje inzulin, to je hormon, ki dejansko pospravi ta prekomerni sladkor in potem nam pade sladkor v krvi. In ko pade sladkor v krvi, telo dobi informacijo, rabim hrano. Ampak tisto, lačna sem, ta trenutek sem tako lačna, jaz rabim hrano. Lahko se začnete tresti, lahko imate čist padec energije, spremeni se vam razpoloženje, postanete razdražljivi, živčni, lahko celo strah občutite. Pomanjkanje motivacije. To je vse povezano s hormonom inzulinom, in dejansko ta hormon inzulin povzroči, da enostavno ste mrtvi. No? In po drugi strani pa, če sladkor ostane v ravnovesju, to pomeni, da dejansko imamo ogromno energije, koncentracije, naše telo pač nam služi. Predvsem nikdar ne pride do tistega navala lakote, ko bi pojedel hladilnik in še kaj zraven. Ampak enostavno se dobro počutiš in predvsem celice ostanejo odprte in naše telo lahko porablja energijo iz maščobnih celic. No in zdaj, če gremo pa na rešitve. Se pravi, sami nadzorujemo zdravje. In če sami nadzorujemo zdravje, pomeni, da moramo vedeti, kako nadzorujemo zdravje. To pa moramo vedeti, ne? Se pravi, prehrana, vadba, to so vsi tisti nasveti, ki jih dejansko včas poslušamo. To so dejansko nasveti, ki jih včas poslušamo, ampak vprašanje je, kako. Samečken. Okay, dobro. Takole. In zdaj poglejmo na rešitve. Kako bomo mi poskrbeli za to, da bomo spravili hormonske centre v ravnovesje? No, in hormonski centri, ki so v ravnovesju, dejansko so tisti, ki vplivajo na to, da bomo mi vedno dobro. Zdaj pa mečkam bolj podrobno poglejmo te hormonske centre. Se pravi, če gledamo naše telo, tukaj gor v glavi imamo center za spalni hormon, kjer se proizvaja hormon melatonin. In proizvaja se hormon sreče. Potem imamo v hipofizi se proizvaja rastni hormon, potem v ščitnici se proizvaja ščitnični hormon, potem se tukaj proizvaja v trebušni slinavki inzulin. Samo majčkeno, remo, takole. Se pravi, inzulin, hormon lakote, je povezan s solarnim pleksusom, potem imamo pa stresni hormon kortizol. In hormon DHEA se proizvaja ta v nadledvičnih žlezah, in seveda potem imamo pa še spolne hormone, testosteron pri moških, estrogen, progesteron pri ženskah v spolnih žlezah. In potem, ko recimo ženska pride v meno in moški v andropavzo, se pa v bistvu spolni hormoni tvorijo v nadledvičnih žlezah iz hormona DHEA. Se pravi, je to ključen hormon. Da sploh razumemo, kaj deluje, kako deluje telo. Zdaj pa še ena stvar. A ste že slišali koga, ki rečejo, kako se znebiti obročev okrog trebuha, ki se pojavijo v menopavzi? V bistvu sploh ni povezan toliko z menopavzo, kot je povezano s pomankanjem hormona DHEA. No in to je v bistvu tukaj notar v nadledvičnih žlezah in hkrati ta hormon je pa direktno povezan s centri v možganih, se pravi s hipofizo, ki nadzira vse hormonske centre, in z epifizo. In te dva hormona se pa dejansko tvorita vsakič, ko, mislim, te dva, se opravičujem, te dva centra se aktivirata vsakič, ko občutimo zadovoljstvo, srečo, ko občutimo to notranjo moč oziroma povezano sami s sabo. Zdaj pa še dva hormona, ki sta pa pomembna. Zdaj vam govorim o hormonih, pa mogoče boste rekli na prvo žogo, to je toliko nekih hormonov, kaj naj z njimi delam. No, zdaj pa že gremo na rešitve. Se pravi,
Ta hormon, o katerem bom zdaj govorila, je ključen pri tem, da zmanjšate lakoto. Se pravi, hormon imenuje se grelin. In ta hormon, če ga nimate, oziroma če ga imate preveč, pojeste v enem obroku tudi 30% več. Poznate občutek, ko ješ, ješ, ješ in možgani ti rečejo: hej, dovolj, količinsko, dovolj, ampak ne morete se ustaviti. No, in ta hormon, grelin, se sprošča, ko premalo spite. Zato je tako pomembno, da spite vsaj 7 ur na noč, 8 ur na noč. To je tako pomembno. In kdor spi premalo, kdor ima nočne izmene in dejansko spi premalo, je dejansko tukaj njegov vzrok. Se pravi, če manjka spanja. Drugi vzrok, da ta hormon podivja, je, če izpuščate obroke, se pravi, morate jesti na 2 uri pa pol do 3 ure. In vem, kako je, ko se nam mudi, ko enostavno smo v tempu in ko gre telo čez tisto lakoto, ko nas zagrabi nekje na 3 ure, potem lahko greš naprej tudi naslednje 3 ure, brez da ješ. Ampak kje nastane problem? Dejansko nastane problem v tem, ker takrat v tem primeru nam začne padati, padati, padati tale hormon inzulin in pade tako močno, da ko pridemo do hrane, enostavno požremo hladilnik. In tako kot je rekel en gospod, je rekel: jaz bi pojedel še vrata od hladilnika. No in naslednja zadeva, ko jemo hrano, ki ima zelo visok glikemični indeks. Se pravi, ko pojemo v enem obroku recimo cel krožnik belih testenin. Veste, tudi z leti se ta hormonski ustroj pač spreminja. Jaz vem, da pri 20 letih, pa še kadila sem, sem lahko pojedla krožnik testenin. Danes, če bi pojedla krožnik testenin, dejansko se mi zapre prebava, 3 dni ne grem na veliko potrebo in čez 2 uri pa pol bi pojedla hladilnik. Pač hormonsko stanje se spreminja, ker na koncu koncev, v 20 letih imamo več aktivnih hormonov, recimo tudi moški imajo več testosterona, več pač tudi ta rastni hormon se naravno proizvaja. Pri 50 letih se pri moških ne proizvaja več toliko testosterona, opada naravna proizvodnja rastnega hormona in moramo razumeti, da pač telo se spreminja. Ne, da nekoč je bilo tako, danes smo starejši in je drugače. No, in v glavnem, takrat, ko imate preveč tega hormona v vaši krvi, grelina, imate povečan apetit, predvsem želite jesti sladko, potem možgani kar naprej hočejo, pač imate možgansko meglo in hočete jesti. V glavnem vpliva na delovanje srca in krvni tlak, in ljudje, ki imajo mogoče kar naprej težave z nihanjem krvnega tlaka, mogoče jih opozarja telo, da imajo preveč hormona grelina. No in zdaj kaj narediti v tem primeru? Predvsem morate se spraviti v zdrave navade. Ta hormon dejansko drugačnega ne morete spraviti v ravnovesje, kot da imate zdrave navade. Pač tako deluje. No zdaj pa gremo naprej. Še en hormon je ključen in to je pa leptin. Ta pa nadzira lakoto. V osnovi grelin in leptin sta si nasprotna. Se pravi, ko imate preveč grelina, imate premalo leptina. No, zdaj pa poglejte, kaj je pa termogeneza. To je en čuden izraz. In ta termogeneza pomeni, da povečuje leptin temperaturo v celicah, v mitohondrijih. In dejansko leptin vpliva na to, da celice v mitohondrijah pokurijo večjo količino energije. Potem uravnava stopnjo srčnega utripa, zmanjšuje lakoto, lažje se odzivate na stres, vpliva na to, da se več maščobe pokuri, deluje na obnovo telesa in tudi na nivo krvnega sladkorja. In zdaj poglejmo, kako tale čudežni leptin pač ga poveča, tega pa rabimo dejansko več. Se pravi, z redno telesno vadbo. In vam priporočam, začnite izvajati jutranji ritual, o tem bom še govorila, ampak moj jutranji ritual je vedno povezan s tem, da zjutraj naredim tibetanske vaje. In to
je nekaj, kar moje telo rabi, in moje telo je srečno z tibetanskimi vajami. In če v tistem dnevu ne naredim nič drugega za svoje telo, jaz se zjutraj nadiham z kisika. Zdaj, nekateri imate mogoče pozdrav soncu zjutraj, nekateri delate jogo, ampak zjutraj pašejo raztezalne aerobne vaje. Tisti, ki zjutraj tečejo, dejansko porabljajo na začetku ja maščobno zalogo iz celic, ampak na dolgi rok porabljajo tudi mišično maso in postajajo vedno bolj stari, starikasti, brez energije. Potem, če zvečer vzamete omega-3, spodbudite tale hormon. Potem, če imate reden zajtrk, in ogromno ljudi zjutraj nima navade jesti zajtrka, in za tiste priporočam, bomo pa šli še na hrano. Ampak vam povem, dejte poskus zvečer narediti. Naredite sestavljanko zdravja. Ta recept sem dala v zadnjo knjigo, ko imajo moški hormoni žur. In a veste, kaj naredite? Date spodnjo plast, date borovnice zmrznjene, potem date čija semena, potem date jogurt, potem date čez še žličko medu, pa lahko date še grški jogurt z 2% maščobe, samo uporabljajte. In boste videli, kako neverjetno se bo zgodilo, zaradi tega, ker bo zjutraj se to vse skupaj stalilo in enostavno pojeste. In to imate odličen zajtrk, takole pripravljen. Zdaj, tisti, ki imate mikrovalovno pečico, lahko dejansko to pripravite kadarkoli v dnevu, v 2 minutah imate pripravljeno. Vzamete borovnice iz skrinje, date borovnice, date čija semena. Jaz dejansko čija semena meljem v mlinčku, lahko date lanena semena in jih zmeljete v mlinčku, potem pa dam zraven še jogurt, pa žličko medu, lahko tudi cvetni prah. In dejansko je to lahko odlična popoldanska malica. No, recimo danes popoldne sva midve s hčerko imele takole malico. In je primeren obrok predvsem za tiste, ki, a veste, ki rabite se malo pocrkljati. Ko čutite, da vaše telo pač potrebuje nekaj, kar mu nahrani brbončice. A ne, kar brbončice so direktno povezane z občutkom zadovoljstva, to je pa center amigdala v možganih. In ta center amigdala se aktivira preko jezika. In ta center amigdala se aktivira s poljubljanjem, ta center se aktivira s čokolado, ampak vemo, da dobro od poljubljanja se zredišče dobro od poljubljanja ne, ampak od nosečnosti se lahko zredi. Čokolada te pa že redi. In že ni dobro, zaradi tega. Če vi aktivirate te brbončice in recimo, če date tako sestavljanko zdravja, dejansko, ko vaše telo čuti večje zadovoljstvo, dejansko se zmanjša stresni odziv v vašem telesu na vsak dan in dejansko hujšate. Potem, se pravi, če imate vmes redne manjše obroke, se pravi, da petkrat na dan jeste, če imate dovolj beljakovin v prehrani, in spet smo pri spanju. Če spite 7 ali več ur na noč. Pač to je kar ključno. Brez spanja enostavno ni hormonskega ravnovesja. Veste, kolikokrat sem jaz sama rekla, pa zakaj rabimo spati? Toliko stvari imam za narediti v življenju, pa moramo spati. Zguba cajta. Ampak dejansko med spanjem se čistijo določeni programi. Naša duša potrebuje spanje zaradi tega, da predeluje težo dneva, težo tudi preteklih življenj in nas more izklop, da lahko normalno funkcioniramo. Po drugi strani, ker je svet, energija na svetu tako gosta, mi rabimo spanje za popravilo škode. In prav hormoni, ki vplivajo na popravilo škode, seveda eno od teh je leptin. No, naslednji tak hormon, ki dela škodo, in nasprotni hormon, zdaj bomo še naprej pogledali, stresni hormon je tisti, ki dela škodo. In lejte, vsi rečemo, toliko sem v stresu. Otroci so stari, 20 let, rečejo, toliko sem v stresu. Ja, nekateri so v stresu, nekateri so samo mogoče prekopirali program svojih staršev. No in zdaj, če mi pogledamo, kaj povzroča tale stresni hormon, dejansko povzroča pridobivanje teže na trebuhu,
povzroča staranje, povzroča razrahljane živce, mišice, kosti, kožo in predvsem povzroča, da ima naše telo željo po cukru. No, in dejansko porabi vse vitamine, ki jih potrebujemo za dobro delovanje, in to je od vitamina A, B, C, E. In zdaj, če pogledamo, na kaj vse ti vitamini delujejo, recimo vitamin A je potreben za dobro kožo, proti vnetju sluznice deluje na oči, na popravilo oči, B vitamin deluje na mišice, deluje na reakcije, potem naprej C vitamin deluje na popravilo. To je najmočnejši antioksidant, E vitamin deluje na prekrvavitev, potem pa kalcij, magnezij, selen. In recimo, če gledamo magnezij, kdor je v stresu, pa potem gre še na naporne vadbe, že tako ali tako mu stres porabi ves magnezij, še naporna vadba mu porabi dodatni magnezij, potem naslednja stvar, da mogoče še pije ali pa recimo mlajši. A ne otroci ali pa pubertetniki, pol mladostniki, konec tedna pa grejo še žurat, se pravi, ne spijo, in poleg tega alkohol izplavlja B vitamin in magnezij iz telesa, in kaj se zgodi? Nimajo reakcij, ta pravi, imajo razrahljane živce, so enostavno živčni in lahko se jim zgodi, da dobijo v bistvu tak občutek, kot da imajo panični napad. In to je vse povezano s pomankanjem ključnih vitaminov in mineralov. No in potem, seveda, omega-3 maščobna kislina, ki jo lahko dobiš samo kot prehransko dopolnilo, ker v hrani jo dejansko zaužijemo premalo, in aminokisline, in kdor se gre še veganstvo in vegetarijanstvo, dobi premajhno količino beljakovin in že mlado telo je lahko v stresu in se počutiš, kot da si star 100 let. Recimo jaz zase govorim, ko sem imela 18 let, dejansko sem se počutila starejšo, kot se pa danes počutim pri skoraj 54 letih. Z manj energije, bila sem živčna, ja, bila sem sicer suha, ampak dobro vem, zakaj. Dejansko se je pri meni zgodilo, da sem imela tako slabo počutje. No, zdaj pa poglejmo naprej, ne? Ker nam telo ves čas sporoča. Imamo mastne lase, to je pomankanje B vitamina, cepljenje las, pomankanje B vitamina, pa omega-3. Imamo slabo koncentracijo, mogoče možgane kot sito, kar gre skozi, nič ne ostane v možganih. Pomanjkanje B vitamina in omega-3 maščobne kisline. Potem, če se ne morete umiriti, tudi zvečer v postelji, če imate nemirne roke, noge, to je znak pomanjkanja magnezija in B vitamina. In uradna medicina je celo dala naziv tej bolezni, ki se ji reče sindrom nemirnih rok in nog. Ampak v osnovi ta sindrom nastane samo zaradi pomankanja B vitamina in magnezija. In potem pomankanje B vitamina, tudi razpokani ustni kotički in tudi vse ostale težave s kožo. No in v glavnem, ne tukaj dodam, da dejansko jaz sama uporabljam formulo 4 že od mojega, koliko sem bila stara, 22 let pa pol, ko sem jo začela uporabljati in še vedno uporabljam formulo 4. In formula 4 je v bistvu prvo prehransko dopolnilo, ki sem ga začela uporabljati. Zakaj? Ker vsebuje vse B vitamine. In to je bila prva stvar pri meni. Wow, deluje. Leta in leta sem bila predhodno v puberteti, v mladosti slabokrvna in dejansko vsebuje kombinacijo, se pravi, potrebujemo za dobro kri železo, B12, C vitamin pa baker. In točno to vsebuje, kar potrebujemo za dobro kri. Tako da pač pri meni je bilo to tako, wow, deluje. No in zdaj pa imamo pogledati naprej, sindrom. To je spet sindrom, metabolični sindrom, še en sindrom, ki uradna medicina pač reče sindrom pojav nečesa. In ta metabolični sindrom govori o tem, da se začnemo rediti v predel trebuha, da postanejo notranji organi preobremenjeni z maščobo, predvsem je pa ogromno vnetij na celični ravni. In temu se reče metabolični sindrom. Uradna medicina ga zdravi, edino zdravilo, ki obstaja, je medrol. In tisti, ki ste uporabljali medrol, veste, kakšne dejansko te stranske učinke ima medrol in da povzroča celo zasvojenost z medrolom. In zdaj kaj pomeni tale metabolični sindrom. V osnovi metabolični sindrom govori o tem, da ste tako podhranjeni z vitamini, z minerali, da telo kriči, da morate nekaj spremeniti.
Moški, ki imate večji obseg od 102 cm in ženske večji od 88 cm, ste v rizični skupini in to pomeni, da ne samo, da se vam povečajo vnetja na celični bazi, ampak vsa avtoimuna obolenja, od avtoimunih obolenj pa pogledajte, vse, česar se ne morete nalesti. Od tega, da se poveča problemi s srcem, z ožiljem, holesterol, pritisk, potem pa udar vse skupaj na možgane. Ne samo slaba koncentracija, demenca, Alzheimerjeva bolezen, multipla skleroza, potem ta bolestna predebelost, ker enostavno telo je tako preveč obremenjeno z vsem, da enostavno ne zmore več, predvsem z maščobo, in s to maščobo postanejo obremenjeni tudi notranji organi. No in zdaj v bistvu ta metabolični sindrom v osnovi pomeni, da imate tiho vnetje na celični ravni, in to pomeni, da imate v vašem telesu povečano stopnjo aminokisline homocistein. Ta homocistein je v bistvu snov, ki se tvori zaradi pomankanja vitaminov in mineralov. O tem sem pisala v zadnji knjigi, ko imajo moški hormoni žur, prav tej aminokislini in dejansko homocistein. Ga začne tvoriti vaše telo. Če imate pomankanje B2 vitamina, B3 vitamina, B6 vitamina, se pravi, to so trije ključni vitamini za presnovo. Poleg tega, če vam manjka vitamina B9, to je folna kislina, in zdaj, če gledam naprej, da vpliva. Dejavniki, ki vplivajo na zvišene ravni homocisteina, so slaba prehrana. Nezdrave navade, kajenje, pretirano pitje kave in alkohola. In dejansko, ko imate v vašem telesu preveliko količino te aminokisline, vi morate pogasiti vnetje na celični ravni in to dejansko naredite z dvema ključnima sestavinama, in to je omega-3 in C-vitamin. In dodati še B-vitamin. No, zdaj pa pojmo mečkan, zdaj če povzamemo vse skupaj. Se pravi, hranilno osiromašena prehrana, nezdrave navade, kajenje, alkohol, premalo gibanja in stres povzročata pridobivanje telesne maščobe, pa ne samo na trebuhu, ampak načeloma zamaščenost telesa. Vse to vodi v utrujenost, glavobole, depresijo, prebavne težave, razne alergije, potem pa težave z žolčnimi in ledvičnimi kamni, astma, hormonske motnje. Ne nazadnje tudi rak dojke, prostate, po drugi strani pa povišan krvni tlak, povišan holesterol, diabetes tipa 2, bolezni srca in ožilja in ne nazadnje infarkt. No in zdaj, če gledamo, pojmo na rešitve. Kako bomo vse skupaj rešili? Dejansko ključ je v hormonih, ki delujejo pomlajevalno. In prvi ta hormon je hormon DHEA. In ta hormon se tvori po 2 urah in pol trdnega spanja, tvori se v nadledvičnih žlezah in je nasprotni hormon stresnemu hormonu. Ta hormon vpliva na vitalnost, na spomin, na močne kosti, na čvrste mišice, na pomlajevanje kože, vpliva na misli, na simptome depresije lajša, omili posledice stresa, znižuje odstotek telesne maščobe, lajša simptome menopavze in vpliva na spolne hormone, in predvsem na moške vpliva, seveda tudi na spolno moč in na dvig hormona testosterona. In ta hormon DHEA se tvori samo, če spite, in po drugi strani, če zvečer vzamete omega-3 1000 mg, C-vitamin 1000 mg. In potrebujete beljakovine in B vitamine. Seveda, lahko vzamete prehransko dopolnilo, recimo, če bi tukaj zraven dodali še šejk, je to, in imate v bistvu vse sestavine, omega-3, C vitamin pa šejk, oziroma če pogledamo naprej, vam bom samo pokazala, če vzamete ta komplet za hujšanje, kjer je Provitality Plus pa šejk notar. To dobite na srečnoživljenje.si, tako 10% popust, lahko pa tudi v NeoLife se sami upišete in dobite ta prehranska dopolnila celo 25% cenejš.
Pa sploh, če cela družina uporablja, se v bistvu kar splača. No, ampak pojmo zdaj naprej na to znanje, ki ga želim z vami deliti. Kako zdaj poskrbeti za te ključne hormone? Ker drugi hormon, ki se pa ravno tako tvori po noči med spanjem, je pa rastni hormon. Ampak ta, za razliko od hormona DHEA, ki se tvori v nadledvičnih žlezah, se tvori v možganih, se pravi hipofizi. No, in ta hormon, rastni hormon, preoblikuje telo, deluje pomlajevalno, znižuje krvni tlak, spodbuja razgradnjo maščob in spodbuja prirast mišične mase. Se pravi, ta dva hormona sta ključna za to, da pridemo k sebi in da aktiviramo hujšanje. In hkrati, če razumemo še, kako deluje hormon inzulin, pa smo pa zmagali. No, v glavnem, za vse tiste, ki rabite več znanja, ne poudarjam, da to, kar zdaj le govorim, po večini sem pisala v knjigi, ko imajo hormoni žur. Tako da po večini je to znanje tukaj noter, če rabite priročnik, če rabite recepte za razno hrano, kako kombinirati hrano, tudi za zdrave sladice, ima to vse upisano v knjigi, ko imajo hormoni žur. No, zdaj pa pojmo na teh 5 obrokov na dan. In kako urediti inzulinsko past. Se pravi, inzulinska past je povezana s tem, da se nam dvigne nivo sladkorja v krvi in da podivja hormon inzulin in povzroča, da enostavno se začnemo rediti. Lahko ob celo isti hrani enostavno začnemo pridobivati telesno maščobo in povprečen človek se v 10 letih pridobi 5 kil dodatne tolšče. V bistvu povečuje se konfekcijska številka v tem primeru, a ne? Če pa pridobivate mišično maso, pa dejansko konfekcijska številka ostaja enaka, lahko se pa dvigne teža. No, zdaj pa pojmo pogledati, to smo že pogledali. Se pravi, kdor je občutljiv na ogljikove hidrate, more razumeti glikemični indeks živil. Se pravi, vse, kar vsebuje sladkor, škrob, se pravi moko, kar vsebuje krompir, ne? Krompir je tako kot škrob, ima visok glikemični indeks. Ampak po drugi strani pa tudi zdrava zelenjava, kot je korenje, kako ima lahko glikemični indeks kar 85? Dejansko kuhano korenje, razkuhano korenje, ima glikemični indeks 85, medtem ko korenček, svež korenček, ima pa samo glikemični indeks 15. Ravno tako kot recimo zelje, zelena, arašidi, artičoke, beluši, gobe, bučke. Dejansko enako. Ravno tako je z repo. Lejte, repa, kuhana repa 85, ker je gomolj, ampak sveža repa ali pa kisla repa pa samo 15. Po drugi strani tudi koruza. Lejte, koruza je čisti koncentrat škroba, recimo kokice, ne? Če greste v kino, 85 glikemični indeks. Pa pečen krompirček, čips, 80. Pire krompir, 80. Tudi lubenica, kar 75 koncentrat sladkorja. Tudi buča, 75. Pa potem riž za rižoto, bio riž za rižoto, 70. In zdaj, ko tole poslušate, mogoče rečete, kaj pa lahko jem? Pa še pomarančni sok ima tako velik. Se pravi, vse, kar je nad 35, vas redi. Vse. Enostavno, poješ, adijo, kile gor. No, in druga, lejte, banane 60, jabolčni sok 50, kivi 50. Grozdje 45, pa imamo potem tukaj testenine iz polnovredne moke 45, a to je zdaj že boljše. Pojdimo zdaj na drugo hrano, se pravi, pod 40 smo pa že v bistvu v tistem varnem okolju, kjer dejansko telo lahko tudi hujša. In polnozrnat riž ima 40, polnozrnati špageti ravno tako 40, sveže fige, tudi posušene fige ni tak problem. Fižol, tudi iz konzerve, je tam okrog 35, potem česen okrog 30, ampak tole, lejte, vse je zelo nizek glikemični indeks. Pa gremo še na nižji glikemični indeks, recimo tle, maline 25, temna čokolada, več kot 70%
Kakava 25, jagoda, to je v bistvu vse tisto, ki nas hujša. Zdaj pa pojmo mečkam pogledati kombinacijo in kaj je načelo srednjega glikemičnega indeksa. To pomeni, da dejansko vi lahko jeste vse, ampak pomembno je, da kombinirate hrano, ki ima lahko večji glikemični indeks, z nečem, ki ima glikemični indeks nič ali ima zelo nizek glikemični indeks. Tak primer je recimo melona in pršut skupaj. Melona ima glikemični indeks okrog 70, medtem ko pršut ima glikemični indeks 0. Se pravi, vse, kar je beljakovina, tudi skuta, je 0. Jogurt je samo 15 glikemični indeks. Potem imamo naprej, se pravi, pršut je 0. Vse meso je nula, pač čista, lahko tega lahko brez problema jeste, tudi jajce je nula. Se pravi, vi lahko naredite eno taka nabodalca, recimo, imate pršut, pa imate lahko melono, pa kivi, skupaj pa je glih tako zelo nizek glikemični indeks. Lahko si pripravite zelenjavno omleto, pa date noter, recimo, česen pa čebulo, ki imata zelo nizek glikemični indeks, date kakšno papriko, narežete kakšno bučko, narežete čez, date jajce in brez moke in boste videli, se boste najedali in je to vrhunskega okusa. Lahko si pripravite smuti, jaz sama uživam v smutijih, enostavno zmiksaš, jaz dam vedno za osnovo jogurt, jogurt, date sadje noter, date čija semena noter in nastane krasen smuti. Lahko to date pol banane ali pa eno banano, ampak ne si delati za zajtrk dve banani na vodi, recimo. Jaz vam povem, to je energijska bomba, ki enostavno od tega ne morete shujšati. Tako da, to imate nekaj primerov, kaj je za zajtrk. No, pa gremo naprej. Če vam manjka beljakovin, lahko opazite dejansko sledeče, ne? Ker kdor ne uživa zadostno količino beljakovin, se enostavno počuti utrujenega. Ali pa kdor za zajtrk poje preveliko količino ogljikovih hidratov, recimo jaz sem nekoč uporabljala, ne vem, smo imeli dostavo kruha na dom in ko smo imeli dostavo kruha na dom, to pomeni, da sem vzela hlebček, polnozrnat hlebček, ki mi je bil super, in se nisem mogla ustaviti, sem pojedla pol tega hlebčka in na koncu, veste, kaj se je zgodilo? Čez pol ure sem šla spat. Enostavno. Ja, seveda, delam od doma že leta in sem dejansko lahko šla spat. In to je zaradi tega, ker mi je padel sladkor v krvi in to že takoj zjutraj. No, zdaj pa pojmo naprej. Nekaj predlogov za mini obrok, recimo. Če imate zjutraj, recimo, če želite, da sladkor stane v ravnovesju, potem čez 2 uri pa pol nekaj pojeste. Lahko pojeste jabolko, pa zraven ne masten sir. Lahko jeste pest orehov in zraven pojeste recimo tudi jabolko. Lahko pojeste, popijete 2 deci jogurta, se pravi brez dodanih sladil in date noter gozdne sadeže. Lahko si pripravite tako sestavljanko, da date nekaj sadja, pa jogurt zraven. Enostavno, to so dobre zadeve. Pa če boste oreščke začeli uporabljati, boste videli, kako se boste dobro počutili. Ampak ne spuščati tega obroka, to je najbolj pomembno. Ker če boste spustili ta dopoldanski obrok, ko še niste lačni, pomeni, da pri kosilu se ne boste mogli ustaviti in sploh, če kosilo sestavite narobe skupaj, pomeni, da pri kosilu boste pojedali tako ali tako preveč in popoldne boste padali dol, oziroma se vam bo potem sprožila lakota in boste goltali hrano in enostavno ne boste mogli nehati. No in zdaj poglejmo to, kako sestaviti glavni obrok. Glavni obrok. Razdelite krožnik na Mercedesov znak. Se pravi, eno tretjino krožnika date kuhano zelenjavo, lahko je to brokoli, lahko to so to pražene gobe, lahko je to praženo kislo zelje, lahko so tukaj stročnice, lahko to seveda zmrznjene kupite, pa potem skuhate. Ena tretjina krožnika naj bo beljakovin in če ne jeste mesa, v tem primeru date 2 žlici skute. In ena tretjina krožnika naj bojo ogljikovi hidrati, se pravi, lahko jeste krompir, lahko jeste testenine, lahko jeste vse, ampak samo eno tretjino krožnika. Recimo, mi smo danes za kosilo imeli zelenjavno rižoto
mislim, zelenjava, riž, zelenjava in notri losos. Poskusite, to je ful dobra zadeva in je bilo vse noter, kar potrebuje naše telo za dolgotrajno energijo. In seveda zraven lahko pojeste solate, kolikor želite. No in potem imamo pa, no tukaj vam bi rada opozorila, kega najbolj biksamo mi Slovenci. Tukaj imamo nedeljsko kosilo, ker v bistvu navadno nedeljsko kosilo je juha z rezanci. In ko je juha z rezanci, kaj so te rezanci iz bele moke? Tudi če damo vlivance noter, je bela moka noter. Potem kakšno pohanje zraven, ki je že tako kot drobtine in spet bela moka. Potem po možnosti še kakšen krompirček ucvrt. Seveda ne pojemo zadosti zelenjave zraven in zraven še sladica, mogoče še kava s sladkorjem in dejansko popoldne padeš dol. V tem primeru, če bi nadomestili, lejte, tukaj najbolje je, da ne jeste krompirja in ne sladice, pa lahko jeste brez problema juho z rezanci in jeste pohanje, pač v vsakem primeru. Nekaj ogljikovih hidratov je treba dati stran, da sladkor ostane v ravnovesju. V nasprotnem primeru se bo zgodil, da enostavno vaše telo ne, pač bo moglo te odvečne ogljikove hidrate pospraviti v maščobne celice. No, pa imamo pa tukaj nekaj predlogov za popoldanski mini obrok. Imamo tukaj recimo eno trdo kuhano jajce, in pražen črni pšenični kruh, recimo, lahko date kot toast, recimo. Še boljš bi bilo, da si sami spečete beljakovinski ajdov kruh. No, ta recept sem dala v knjigo, ko imajo čakre žur. V glavnem, ta recept beljakovinski ajdov kruh je dejansko odlična zadeva za to, da vaše telo pride, mislim, da tale inzulin ostane v ravnovesju. No, jaz popoldne uporabljam predvsem kakšne sire, tudi kakšne sire z manj maščobe. Mandlje imam zelo rada, mandlje načeloma namočim ali pa avokado skuto, pa kar tako žlico pojem, pa kakšne oreščke zraven. Pač meni je to odličen okus. Ali pa recimo tako kot danes, ko sem naredila pač to sestavljanko zdravja, ko sem gozdne sadeže zmešala z jogurtom, pa s čija semeni in je nastala tako, wow, sladica. No, v glavnem to je za popoldanski mini obrok in pol imamo pa še večerjo. In zdaj večerja je pa ključna. Kdor izpušča večerjo, telo po noči porablja odvečno, mislim, vaša mišično maso. To je prva zadeva. Kdor izpušča večerjo, po vsej verjetnosti se po noči zbuja in ne more spati. Kdor izpušča večerjo, hira, ne more se obnavljati. V glavnem, večerja je v osnovi najbolj pomemben obrok dneva. In pomembno je, da za večerjo jemo samo beljakovine in zelenjavo. Se pravi, na primer, file postrvi in zraven pojeste recimo špinačo. Ampak špinača kot v solati ni primerna, špinača potrebuje toplotno obdelavo. Je kar nujno. Ali pa recimo si pripravite skuto, pa avokado, pa mandlje zraven, pa lahko popijete tudi ne vem, en kozarc limonade. Recimo zdaj v pomladnih mesecih imamo ogromno ljudi, pač uživa, imamo radi regrat in regrat, recimo če ga pripravite s toplim krompirjem, dejansko to ni primerno za večerjo. Lahko pa pripravite regrat, pa date noter v to regratovo solato eno ali pa dve jajci, to je pa odlična večerja. In to je pa tisto, kar pa je za izdelavo rastnega hormona in sploh, če zvečer vzamete še omega-3 in C-vitamin, ste pa zmagali. Se pravi, 1000 miligramov omega-3, 1000 miligramov C-vitamina. No, jaz vam vsekakor priporočam, lejte, vzemite pri meni na spletni strani srečnoživljenje.si prehranska dopolnila, ker so naravna prehranska dopolnila in vam bom pol še razložila par besed o podjetju NeoLife, s katerim sodelujem jaz zdaj že 31 let in predvsem tudi sama uporabljam ta prehranska dopolnila in sploh, če nimate ideje, kaj je za večerjo, dajte mogoče začeti uporabljati tale shake, ker ima pa noter vse vitamine, minerale in dobesedno shake vpliva na to,
da pokrijete celo prehransko piramido, sploh pa, ko dodate še Provitality Plus, kjer imate noter olja, ki odprejo celično membrano, kjer imate noter B vitamine, omega-3 in zaščitne snovi, ste pa dejansko zmagali. No in zdaj pojmo pogledati prav na celico. Celica je osnova našega zdravja. V celici poteka hujšanje in celica, ki je pretočna, dejansko proizvaja energijo. In največji problem je, da ogromno ljudi se počuti utrujenih. Ogromno ljudi občuti tako pomladanska utrujenost, je v bistvu kar nek pojav, ki v bistvu večina ljudi reče, da je to normalno. Ampak to samo kaže, da vam tako močno manjka C vitamina, da ste podhranjeni z vsemi vitamini, z B vitamini in da predvsem so vaše celice postale nepretočne. Poskusite s Formulo 4 ali pa s tem Provitality Plusom in boste videli, kakšen neverjeten učinek boste imeli, kako boste naenkrat občutili ta pretok energije skozi vaše telo. No, potem naslednja zadeva od omega-3 sem že parkrat govorila. Se pravi, zakaj omega-3? Ker omega-3 povečuje mišično moč, pozitivno vpliva na prirast mišičnega tkiva, obdrži čvrsto in prožno mišično tkivo in predvsem vpliva na samo presnovo in delovanje celic, predvsem pa pomaga pri tvorjenju hormonov, ki nas pomlajujejo. No, omega-3 podjetja Neolife ima poseben postopek čiščenja težkih kovin. Se pravi, ni vsaka omega-3 dobra. Če vzamete neko omega-3 iz morskega psa, recimo, v tem primeru boste po vsej verjetnosti, če nima postopek čiščenja, boste imeli noter preveliko količino živega srebra in če bo prevelika količina živega srebra, vaše telo dejansko boste obremenili namesto, da ga bi pomladili. No, tako da zato je pomembno, da nekaj veste tudi o prehranskih dopolnilih. Mogoče bi bilo pametno, da se naučite brati deklaracije. No, naslednja zadeva, ki je pa potrebna za hormonsko ravnovesje, je pa C vitamin. C vitamin naše telo ga potrebuje vse 1000 mg dnevno. Ne vem, če veste, ampak dobro, tisti, ki spremljate moj kanal in ki berete moje knjige, to veste. Ampak C vitamin nadzoruje več kot 50 tisoč presnovnih procesov. Po drugi strani pa C vitamin je vitamin, ki ga skoraj vsi sesalci proizvajajo, razen mi ljudje pa morski prašički. In kaj to pomeni? Da samo mi ljudje imamo probleme s srcem in ožiljem in tudi morski prašički imajo probleme s srcem in ožiljem. Vse ostale živali pač proizvajajo svoj lasten C vitamin, recimo koza, ki je 60-kilska žival, proizvede na dan, mislim, da so se prav zapolnila 15 tisoč mg C vitamina. Pač ogromne količine C vitamina. No in mi ga pa dejansko moramo dovajati. C vitamin je tisti ta prvi antioksidant, ki ga naše telo potrebuje. In sigurno poznate kakšno damo, ki je vsa ponosna shujšala, ampak na koncu pač vi veste, da je dejansko prej, ko je imela prekomerno težo, izgledala boljš kot pa pol, ko dejansko izgleda tako kot posušen jabolk. A ne? In zakaj tako izgleda? Zato, ker je imela pomankanje antioksidantov, ker ni zaščitila svojih celic in pomankanje beljakovin in je njeno telo začelo porabljati mišično maso in enostavno je ovela. No, tako da zdaj, če pogledamo, vse to, pač naše telo potrebuje vitamine za presnovo, za dobro delovanje in če imamo pomankanje vitaminov, mineralov, enostavno ne pridemo nikamor. Ne? Zato je pomembno, da jemo zdravo hrano. Recimo, če pogledamo kalcij, magnezij in kalij. Recimo, kdor ima pomankanje kalija, ima povišan krvni tlak. Ne? In vemo, da kdor ima povišan krvni tlak, reče zdravnik, da moraš dati stran sol. Ampak to ni višek modrosti. Tukaj noter v knjigi, ko imajo hormoni žur, boste prebrali predavanje madžarskega zdravnika, ki pravi o tem. Lovci dajo sol v gozd, da srne lahko čez zimo pač dobijo sol, ki je nujno potrebna za presnovo. In tam ne piše opozorilo, lahko poližeš dvakrat ali trikrat, ne?
opozorilo ob prekomerni uporabi. Glejte, pri nas ljudeh ni problem, da uporabljamo preveč soli. Problem je, da imamo v prehrani pomanjkanje kalija. In ko je neravnovesje med kalijem in natrijem, pride do tega, da nam dvigne pritisk. Se pravi, rabimo večjo količino kalija. Kje dobimo kalij? Kalij je v vsej zeleni zelenjavi. Se pravi, dajte pri vsakem obroku jesti kumarce. Uporabljajte zeleno zjutraj na tešče. Začnite uporabljati večje količine peteršilja, začnite uporabljati regrat, začnite pač uporabljajte zelenjavo in tam noter je ogromna količina kalija. No in prav ta kombinacija, ti trije minerali, kalcij, magnezij in kalij, so trije minerali, ki so potrebni za razstrupljanje telesa in brez tega enostavno ne pride do razstrupljanja in ostajajo strupi v telesu. In še ena zadeva, ko uživamo hrano, ki vsebuje te tri minerale, se pravi od semen, oreščkov do zelenjave, mi dobimo zadostno količino vlaknin in s tem pa pomagamo žolču in jetrom, da se razstrupljajo in da grejo maščobe ven. Zato, ker poglejte, neke maščobe, a ne vsa maščoba gre po krvi, gre v jetra in nekaj te odvečne maščobe se že preko žolča zveže na vlaknine in gre v vezi školjko. Pač malo pomagajte zdravo prehrano vašemu telesu. Naslednja stvar, kar moramo vedeti, vedno o tem govorim, da je potrebna prva postaja naše prebave, je želodec. In kdor ima premalo želodčne kisline, mora pri vsakem obroku popiti en kozarec limonade. In mogoče bi bilo pametno, da začnete s kozarcem limonade pri vsakem obroku. In Anthony William v knjigi Medicinski medij govori o tem, da kdor ima zamaščena jetra, bi dejansko moral začeti dan s kozarcem limonade. Poskusite, mogoče vam bo pa prav ta kozarec limonade pomagal pri tem, da boste zjutraj prišli, da vaše telo spodbudi razstrupljanje in s tem tudi topljenje odvečnih maščob. No, jaz vam priporočam, vzemite mogoče še prehransko dopolnilo vitamina C. Ker lejte, 1000 mg je nemogoče, da zaužijete z limono, če si predstavljate, da ena limona vsebuje, sveže otrgana limona vsebuje 60 mg vitamina C. No, potem pa naprej, sama prebava, kdor ima zabetonirano prebavo, seveda več vlaknin, več čebulnic, več probiotikov, probiotični jogurt, lahko dodate tudi Acidophilus Plus. Predvsem pa, kdor ima zabetonirano prebavo, naj da stran gluten. Boste videli, kdor da stran gluten, se zgodi to, da vaše telo, ker gluten kaj povzroča, vi postanete zabuhli. Niti ni nujno, da ste debeli, ampak dejansko zabuhli. In ko boste dali gluten stran, par dni, 3-4 dni stran gluten, vaše celice bodo dale ven odvečno vodo. Poskusite to in boste videli, dobesedno se, kaj ne rečem, ja, prav čudeži naredijo s tem glutenom. Prav nekaj neverjetnega v vašem telesu, ko boste videli, kako v bistvu naše telo odreagira na preveliko količino glutena. In tukaj je rešitev za vse tiste, ki ste alergični ali pa občutljivi na gluten, začnite uporabljati ajdo, tatarsko ajdo. Tatarska ajda je čudežna zadeva, ki dejansko vpliva ne samo, da ima beljakovine noter, noter ima sestavine za delati glutation, to je aminokislina, ki je potrebna za razstrupljanje. Poleg tega tatarska ajda vsebuje železo, potem imamo pa noter baker, pa vitamina B in flavonoide, ki delujejo na dobro kri. Potem vsebuje rutin. Rutin je snov, ki deluje na čvrste žile. Tatarska ajda ima glikemični indeks samo okrog 40 in če se pripravite pa beljakovinski kruh iz ajde, ga pa lahko jeste dejansko kadarkoli. Je dober, okusen in dejansko vsebuje vse, kar potrebuje vaše telo. In dejansko vsebuje silicij, in silicij pa deluje tudi proti vnetjem sklepov, deluje na boljši vid,
deluje proti raznim alergijam na koži in predvsem deluje na vsa avtoimuna obolenja, kar zmanjšuje vnetja na celični ravni. Tako pač začnite uporabljati zdravo hrano. Poleg tega začnite uporabljati zelišča. No in tale zelišča, lejte, tukaj na sredini je zlata rozga, ta je potrebna kot metla za notranje organe, tudi za jetra, tudi za ledvica. Začnite uporabljati brinove jagode, tudi v vaši kuhi začnite uporabljati brinove jagode, žajbelj, tudi pelin začnite uporabljati. Pač, lejte, zelišča so tukaj, da nam pomagajo do dobrega počutja in dejansko, če mehan zdrave pameti uporabimo, ne, se bo vaše telo kaj hitro spravilo v ravnovesje in dejansko sprostilo odvečno maščobo. No, zdaj tukaj imamo v bistvu naprej same povzetke, zdaj pa proti koncu tega našega predavanja danes bi pa vseeno rada spregovorila mečkar še mnenje o sebi in zdravo hujšanje. Mnenje o sebi, občutek sramu, občutek krivde ob tem, da jemo in preverite z mišičnim testom, mogoče, če ima kdo od vas program, podzavestni program, moram se ubiti s hrano. Tako, moram se kaznovati s hrano. Moram biti grda, moram biti neprivlačna. Pač, Bog se ga vidi, odkje vlečemo te programe, ampak dejstvo je, da to so podzavestni programi, ki vam vsekakor ne koristijo. In je čas, da greste počistiti te podzavestne programe, zdaj seveda kako, z zdravilno molitvijo dekodiranja, to najdete na mojem YouTube kanalu. In drugo zadevo, da razumete, da voda nas sliši. Naše telo je v bistvu takole, lejte, narobe obrnjena mavrica. Ko obrnemo mavrico v krog, dobimo dejansko tale spektar svetlobe in vidite, da vse čakre dobesedno so povezane z barvno schemo mavrice. No, in zdaj, če mi damo našim celicam še, veste kaj, en ima prižgan mikrofon, prosim, da nekdo pogleda, kdor ima prižgan mikrofon, ga bo mogel ugasniti, zato ker jaz sama sebe slišim. Jaz vidim, na hitro bom pogledala, je še kdo z mikrofonom. Dejansko vidim, da zelena lučka mi kaže samo pri Antoniji Cor. Antonija, preveri, prosim, svoj mikrofon, če je slučajno prižgan, zaradi tega, da se ne sliši odmev. No, pa, lejte, voda v našem telesu nas sliši. In voda, ki je izpostavljena ljubezni, ki je izpostavljena lepim besedam, in to je naš monogovor, notranji govor, če jaz sama sebe objamem, pa rečem, celice moje, jaz vas imam rada, moje telo, jaz te imam rado, hvala, ker mi služiš, hvala, ker si vozilo moje duše. Če jaz lepo govorim sama s sabo, moje celice me slišijo. In kdor sovraž sam sebe, pa svoje obline, pa svoje telo, kako mislite, da bo vaše telo lahko sploh sodelovalo z vami? In seveda je tukaj ta ljubezen do sebe, pa mogoče odpuščanje samemu sebi, veste, da si oprostiš, da se nehate ubijati s hrano, ampak enostavno v vas je moč, da prevzamete nadzor nad svojimi prehranjevalnimi navadami, v vas je moč, da enostavno prevzamete, da se naučite ljubezni do sebe in da dejansko začnete na lep način ravnati sami sabo. No in zato imam jaz jutranji ritual. Zjutraj vzamem karte, potegnem, prižgem svečko in prižgem in potegnem karto. In recimo, božanska podpora. Mene podpirajo vse svetle sile. Zavedam se, da sem ljubljeni otrok stvarstva. Pa blagoslov. Blagoslovljena sem med vsemi ženskami. In blagoslovljeni so vsi, s katerimi pridem v stik. In pogumno se odločam za sebe. Veste, dovolj je tega, da igrate žrtev, odločajte se za sebe. In potem naredim tibetanske vaje, vredec mladosti, se pravi, že takoj zjutraj diham, potegnem energijo v možgane in potem se lahko začne moj dan. In to je ljubezen do sebe. Veste, ker zjutraj poskrbim za svoje dobro počutje in s tem nahranim dobesedno čustveno
vse celice, potem poskrbim seveda tudi za fizično, da pojem zajtrk in da si zjutraj vzamem čas. In zdaj, lejte, če jaz gledam mojo mladost. Jaz v mladosti sem imela prekomerno težo, imela sem tam okrog 75 kilogramov, bila sem v bistvu zamaščena, s krivimi zobmi, z nizko samopodobo. In v bistvu iz tega ven, ko sem začela potem čistiti svojo podzavest in se učila ljubezni do sebe, da poskrbiš za sebe, tudi recimo, kjer se je odražalo to, da nisem imela ljubezni do sebe, je sigurno povezano s tem, da si nisem privoščila nikdar nobene stvari, da tisto, kar je bilo najbolj nujno, pa tako se zame še dobro. Pa sem za vse ostale, recimo za otroke, sem poskrbela, ampak za sebe ne. In to je ljubezen do sebe, da dejansko poskrbiš za sebe. No, in ko sem začela to pot ljubezni do sebe, sem začela najprej s tibetanskimi vajami zjutraj, in ker so bili otroci še čisto majčkani, je bilo, moja ta mala hčerka je bila stara 1 leto, sem začela delati tibetanske vaje na balkonu, ker enostavno samo tam sem imela mir, ker druge nisem imela miru. No, in a veste, to je potovanje. Seveda sem začela brati knjige, tudi potem sem sama knjige napisala in dejansko to je moja pot, ampak vem, da s to mojo potjo lahko tudi vam pomagam, da pridete do boljšega počutja. Seveda, vedno sem zraven tudi uporabljala prehranska dopolnila. No, lejte, tukaj imamo na moji spletni strani srečnoživljenje.com, se lahko prijavite na e-novice. In preko e-novic pač pošiljam razne povezave, tudi za webinarje, pa tukaj naprej na mojem YouTube kanalu. Pač konstantno objavljam videe, zato ker verjamem, da je treba pozitivno energijo širiti med ljudmi. No, in zdaj še par besed o podjetju NeoLife. S podjetjem NeoLife sodelujem zdaj jaz od leta 1992, ampak podjetje NeoLife je iz Amerike. Od leta 1958, se pravi, je zdaj že 64 let, je to podjetje v svetu. Ja, sem prav povedala, po moje, ja. V glavnem, to podjetje temelji na naravi, podprto z znanostjo. Tukaj so znanstveniki, ki stojijo za tem projektom NeoLife-a. Jaz sama sem v bistvu bila deležna teh šolanj strani teh znanstvenikov in to so odlična šolanja, v bistvu kot strojni tehnik sem po poklicu strojnica, sem pridobila znanje o hrani, o vitaminih, o hranilih, kako se skupaj deluje. No in zdaj, če pogledamo linija prehranskih dopolnil, to so izdelki, ki delujejo, imamo ogromno prehranskih dopolnil. Jaz sem danes omenila samo peščico izmed teh. Recimo, eno takih boljših za hujšanje je tudi tale Botanical. Botanical, jaz dejansko tega tudi uporabljam. Veste zakaj? Zato, ker vsebuje kurkumo in kurkuma zmanjšuje željo po sladkem, predvsem pa zniža glikemični indeks obroka. In če vzameš ta Botanical, ta, ki je kurkumin noter, dejansko, tudi če ješ kakšno nezdravo hrano, se ne sproži želja po sladkorju in predvsem se ne naloži to na maščobo. No, potem imamo še ekološko oziroma naravno kozmetiko. Jaz sama uporabljam dve kremi, to je gel za pod očmi in uporabljam tole naravno pomlajevalno kremo. No, potem imamo tudi ekološka čistila, Super 10, LDC to uporabljam. In ja, seveda, to je bivši Golden, tako da tisti, ki poznate Golden, to še vedno obstaja. No, in tukaj, kar želim deliti z vami, je to, da lahko na podlagi tele povezave, ki vam jo bom poslala preko maila oziroma bo spodaj v opisu tega videa, vi lahko pridete na osnovnih 25% popusta za sebe in lahko pridete celo do 50% provizije. Tako da, lejte, tukaj noter to podjetje, zadaj je mrežni marketing, nimate nobenih obvez, da morate delati nek promet, ampak dejansko jaz bolj jemljem to, da je v krog obrnjen, dejansko ni sistem piramide, ampak je sistem drevesa. In to pomeni, da to naše podjetje, dejansko podjetje NeoLife, jaz ga štejem, da je naše podjetje,
Se pravi, jaz z mojim podjetjem Srečno življenje sodelujem s podjetjem NeoLife, ampak lahko rečem, da je to naše podjetje. V tem podjetju, gledajte, stara sem bila 22 let, naučila sem se ogromno, ogromno o odnosih, ogromno o zdravju. To podjetje mi omogoča določen stil življenja, predvsem pa omogoča svobodo. Svoboda zame pomeni, da nimam šefa, da delam takrat, ko sama želim, da delam to, kar rada delam in uporabljam ta moderna orodja za to, da delim pozitivno energijo z vami. Delam od doma, pač meni to paše. Meni to paše, predvsem mi pa paše to, da nikdar ni treba nikogar vprašati za dopust. Pač dopust imam takrat, ko si ga jaz vzamem. Delam takrat, ko se jaz odločam, da bom delala. In biti svoboden, ja, meni je všeč biti svobodna. To ne pomeni, da ne delam, to pomeni, da delam, ampak vem, za koga delam. Delam za dobro sebe, moje družine in predvsem za dobro mojih strank. Se pravi, v tem primeru pridobimo vse. In tisto, kar je moje načelo, je to, da želim ljudi izobraziti in pokazati pot, in ne, a veste, nekateri pravijo, prodaja je posiljevanje. In tisti, ki spremljate moj kanal, dobro veste, da nikogar ne posiljujem z ničemer, ampak širim pozitivno energijo. In verjamem v to, da dejansko v znanju je moč. In v tem, ko imate zavedanje, tam je moč. Tam, ko nimate znanja, ko nimate zavedanja, tam lahko pometajo z vami. Zato je tako pomembno, da pridete do znanja, zato da boste se pomagali in svoji družini. In to je tisto, kar šteje. Tako da se vam bom zahvalila za tole živo energijo. Vam povem, da vseeno je drugače govoriti prek webinarja ali pa preko Zooma, kjer vem, da na drugi strani ste živi ljudje, kot pa če samo govorim v prazno točko in v bistvu potem kasneje objavim video, pač živa energija je živa energija. Tudi če imate drugič kakšno vprašanje, lahko napišete tudi vprašanje v klepetalnik in vam lahko odgovorim na vprašanje. Dejansko bom pa zdaj tale posnetek objavila in dobite posnetek jutri, bo že na YouTubeu objavljen in tudi preko maila za vse tiste, ki ste prijavljeni na moje novice. Tako da uživajte, vse dobro vam želim in predvsem mirno noč. Naj vas čuvajo angeli. Lahko noč.